Časopis Delo je 10. novembra 1990. leta objavil novico, ki je v javnosti udarila kot bomba. Predsednik slovenskega Demosa, dr. Jože Pučnik, je na Ptuju povedal, da se bomo Slovenci odločili o samostojnosti Slovenije na plebiscitu 23. decembra letos. Jože Pučnik je potem povedal, da mu je novica pred novinarji nekako ušla. Seveda je vprašanje, ali ni Jože Pučnik namensko pustil, da mu je novica ušla in s tem razkril sklep tajnega sestanka v Poljčah, kjer je Demosov poslanski klub odločil, da bomo Slovenci odšli na plebiscit. Spoštovani obiskovalke in obiskovalci, dragi gostje, gledalke in gledalci nacionalne televizije, dober večer in dobrodošli na slovesni obeležitvi zgodovinske odločitve o slovenski samostojnosti, ki so jo Demosovi poslanci potrdili ravno tu, v tej dvorani, v Poljčah na Gorenjskem pred 23 leti. Dame in gospodje, pred mikrofon vabim župana občine Radovljica, gospoda Cirila Globočnika. Cenjeni gostje, spoštovane članice in člani združenja in seveda vsi ostali, prisrčno pozdravljeni v imenu občine Radovljica in tudi v mojem imenu. Izredno smo ponosni, da ste sprejeli odločitev, da se vsako leto srečate tu na mestu, ki je bilo za slovenski narod odločilnega pomena. Jaz vam želim in vsem sogovorcem danes, da bomo imeli lep večer in se ga spominjali v prijetnem duhu. Hvala lepa. Hvala lepa, gospodu županu. Ker je na srečanju v Poljčah šlo za zgodovinsko odločitev z usodnimi posledicami za vse prebivalce Slovenije, se je med takratnimi poslanci Demosa, ki so se zbrali v Poljčah, pojavilo veliko skepse, mnogo racionalnih razlogov in vprašanj za ali proti.
A je Jože Pučnik takrat stopil za govornico in dejal: "Zdaj gre za odločitev, treba se odločiti, pomisliki bodo vedno, samo če bomo zdaj čas zamudili, ga najbrž nikoli več ne bo." Na koncu dolgotrajne seje so poslanci sprejeli 12 sklepov. Med drugim, da naj se razpiše referendum oziroma plebiscit, naj skupščina sprejme sklep o razpisu ljudskega glasovanja in naj se sprejme predlog strategije za odklapljanje od Jugoslavije, kakor so ga predlagali Peter Jambrek, Tone Rovšek in Tine Hribar. Med drugim je pisalo tudi, da naj bo ljudsko glasovanje 23. decembra. Spoštovani, slovesno obeležitev dogodkov v Poljčah leta 1990 je pripravilo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve. Pred mikrofon vabim predsednika združenja gospoda Aleša Hojsa. Prosim. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, posebej lep pozdrav gre seveda vsem poslancem tistega sklica skupščine in pa seveda ministrom in predsedniku osamosvojitvene vlade. Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve je tudi letos prevzelo organizacijo tega tradicionalnega zborovanja, tradicionalnega obeleževanja tako pomembne odločitve, kot se je zgodila tukaj in v teh prostorih. Vsako praznovanje je seveda nekaj lepega, a vendar je v teh trenutkih treba reči nekaj posebnega. Obeleževanja tako usodnih trenutkov, kot so se zgodile na tem kraju, prinašajo sabo tudi veliko mero odgovornosti. Iz leta v leto se izkazuje, da vrednote slovenske osamosvojitve niso v popolnosti izpolnjene. Če smo z vojaško akcijo, z izredno hrabrostjo naših tedanjih voditeljev v Demosu, predvsem pa z enotnostjo slovenskega naroda, učinkovito in hitro dosegli samostojno državo, mednarodno priznanje in pa se uvrstili na zemljevid narodov in držav, je vse kaj drugega z ostalimi vrednotami. Torej, v agendi samostojne Slovenije so bile seveda tudi vrednote pravičnosti, poštenosti, pravne države, enakosti pred zakonom za vse, pravičnega sodstva, tožilstva in še bi lahko našteval. Teh žal v tem trenutku v tej državi nimamo. Zato Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve poleg praznovanja s temi pobudami, s temi proslavami želi ozavestiti slovenski narod, da je pred nami še kar precej dela za to, da se bodo vrednote slovenske osamosvojitve zopet vrnile in zaživele v našem prostoru. Vsem želim prijetno in lepo praznovanje. Tam smo mi znali vsi.
fantova sodbiva, da ti duša prekipiva. Tam dom je naš in vaš naslov, tam smo mi, tam smo mi, tam smo mi z nami vsi. Kratka, Demosovi poslanci so v Polčah 9. novembra 1990. leta sprejeli odločitev, da se najprej vpraša prebivalce Slovenije, ali so za samostojno državo in za odhod iz Jugoslavije, šele potem pa se bodo sprejeli vsi potrebni pravni akti in postavili stebri nove države. S to odločitvijo pa je bila, hote ali nehote, takratna vlada strani Demosa postavljena pred dejstvo, naj pripravi vse za plebiscit in kasnejšo osamosvojitev. Spoštovane in spoštovani, član takratne vlade zadolžen za zunanje zadeve je bil tudi današnji slavnostni govornik, dr. Dimitrij Rupel. Lepo prosim. Spoštovani predsednik Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, župan Globočnik, prijatelji Lovro, Lojze, Janez, Igor, spoštovani poslanci Demosa, prijatelji. V drugi polovici 80-ih let prejšnjega stoletja je izbruhnila jugoslovanska kriza, na katero so se Slovenci odzvali z dejanji, ki jim pravimo slovenska pomlad. Leta 1987 je išla 57. številka Nove revije, leta 1988 pa se je tudi po zaslugi komunistične nomenklature, ki je po montiranih procesih po osvoboditvi in predmontiranimi procesi po osamosvojitvi sprožila vojaški proces proti četverici, začela organizirati politično opozicijo. Ko je pred 24 leti 9. novembra 1989 padel berlinski zid, je bil normalni del slovenske družbe, podobno kot so bili normalni ljudje v drugih komunističnih državah, razen morda v Srbiji, pripravljeni na temeljite spremembe. Slovenija je bila podobno kot Češka, Estonija, Hrvaška, Latvija, Litva, Madžarska, Poljska, Slovaška, pripravljena na prelom z absolutistično policijsko državo, to je z državnim aparatom, za katerim je stala, če si sposodim besede Leonida Pitamica, mogočna komunistična stranka. V konkurenci, ki je bistvena sestavina demokracije in ki zaradi nakopičenih prednosti voditeljev socialističnega samoupravljanja in zaradi jugoslovanskega ozadja ni bila čisto poštena, so čudežno prevladale stranke slovenske pomladi. Slovenija je postala obljubljena dežela, pravzaprav obljubljena država. Vladajoči razred propadle države se je leta 1990 začasno preselil v opozicijo, danes pa je z nekaterimi manjšimi spremembami sestavil vladajočo koalicijo. Težko je razložiti in še težje razumeti takratni položaj, kot je težko razložiti ali razumeti tudi naš današnji položaj. Čeprav je šlo za spor in celo za vojno med Slovenijo in Jugoslavijo in čeprav smo se v Sloveniji zaradi tega spora in te vojne dosegli sporazum med Demosom in slovenskimi komunisti, so bile razlike med slednjimi in njihovimi tovariši v Beogradu povsem videzu manjše, kot so bile razlike med slovenskimi komunisti in Demosom, med njimi in nami. Ob tem ne omenim paradoks. Stranke slovenske pomladi so 1. decembra 1989 podprle vladajočo politiko, ko je poskusil s pohodom nad Ljubljano zrušiti Slobodan Milošević. Vendar si je ta politika očitno zapomnila Miloševićev recept, saj je bilo lansko ustajništvo, ki je rušilo Kanglerjevo županstvo in Janševo vlado, naravnost neverjetno podobno mitingom resnice.
23 let je tega, ker so Jože Pučnik, Peter Jambrek, Tone Rovšek, Tine Hribar, ko se je izkazalo, da bo sprejemanje nove slovenske ustave trajalo dlje, kot smo mislili, v Poljčah prepričali poslance Demosa, da je potrebno čimprej izvesti plebiscit o samostojni in neodvisni slovenski državi. Nekateri udeleženci sestanka smo imeli sprva, bodi si v zvezi z obrambno pripravljenostjo doma, bodi si zaradi negativnih stališč v tujini nekaj zadržkov, glede dinamike osamosvojitvenih korakov. Vendar je prevladalo prepričanje o zgodovinskem oknu priložnosti, sledila so težavna in napeta pogajanja z opozicijo in s tedanjim predsednikom predsedstva, ki sta nasprotovala datumu, se pravi 23. decembru, in ognjevito licitirala pri merilih veljavnosti plebiscita. V nekem trenutku sta celo predlagala, da bi plebiscit propadu, če za samostojnost in neodvisnost ne bi glasovali vsaj dve tretjini volivcev. V tem trenutku je nastal vtis, kot da nasprotujeta samostojnosti in neodvisnosti slovenske države. Po drugi strani so k napetosti prispevali zagreti, če citiram iz knjige enega udeležencev zagovorniki plebiscita. Pojavila se je bojazen, da bi bila slovenska politika, ponovno citiram, zaradi malenkosti skoraj pripravljena spet zapraviti zgodovinsko priložnost. Jože Pučnik je, kot je bilo malo prirečeno, pohitel z napovedjo, da bo plebiscit pred Božičem. Milan Kučan pa se je jezdo spraševal, citiram, ali Pučnik misli, da se lahko državne odločitve sprejemajo na Demosovem klubu. Pobude oziroma odločitve večine so sicer normalen pojav. Vendar takrat, novembra 1990, Demos vseeno ni odločal sam, ampak so več dni in noči trajala pogajanja z opozicijo, ta pogajanja pa so povezala vse stranke, da so si lahko razdelile zasluge za plebiscitni rezultat in za samostojno državo, ki je nastala po plebiscitu. Danes ni tako. Opozicija takrat ni sprejemala zgodovinske priložnosti za samostojno državo brez pripomb. Ko je bilo enkrat jasno, da plebiscit bo, je skušala doseči njegov neuspeh. Danilo Türk je celo napovedoval, da plebiscit ne bo imel mednarodno pravnih posledic. Demosu je komaj uspelo privabiti tedanjo opozicijo iz zgrešene na pravo stran zgodovine. Vladajoča, to se pravi Demosova koalicija, je glede na zgodovinski trenutek delovala konstruktivno, povezovalno in je poskrbela za enotno ravnanje slovenske politike. Danes ni tako. Demos je s svojimi pobudami in odločitvami dosegel zgodovinski uspeh, ob tem pa je pred zgodovino rešil obraz tedanje opozicije, to je aktualne koalicije. Kaj bi bilo, ko bi bila neodvisna slovenska država nastala proti volji tedanje opozicije? Od tistega časa je Slovenija najprej napredovala, nato pa nazadovala, da je njen današnji položaj izredno slab. Ne le tuji, celo naši slovenski mediji so objavili, misleč, da gre za ugodno novico, podatek, da se je aktualna afera z domnevnim ameriškim in britanskim prisluškovanjem politikom prijateljskih držav izognila Sloveniji. Medtem, ko naj bi prisluškovalni sistemi delovali v vseh sosednjih državah, tudi v Zagrebu. Ob tem sem se spomnil razkritja, da je slovenska UDBA več kot 20 let, četrt stoletja, prisluškovala mojim telefonskim pogovorom. Ob vsej neprijetnosti in ob nebovpijočih kršitvah človekovih pravic moram ugotoviti, da sem predstavljal za UDBO neko zanimivost. O podatku, da Slovenija ni na seznamu prisluškovalnih točk, me je zaskrbelo, da Slovenija prisluškovalcev sploh ne zanima. Slovenija je po letu 2008 nehala biti zanimiva država. Tudi da pustimo šalo. Živimo v usodnem in prelomnem času. Danes se postavljata dve bistveni vprašanji. Prvo vprašanje je, ali je vladajoča koalicija sposobna oziroma pripravljena rešiti državo iz zadrege, do katere je prišlo bolj ali manj po njeni zaslugi. In drugo, ali je današnja opozicija pripravljena prevzeti del odgovornosti za rešitev te zadrege, s čimer bi bila zvesta tradiciji Demosa, ali pa naj posnema nekdanjo opozicijo oziroma današnjo koalicijo. Predno odgovorimo na to vprašanje.
In preden slišimo odgovor današnje vladajoče koalicije, moramo vendar natančno definirati, v čem je prelomnost in usodnost našega današnjega trenutka. Leta 1990 smo bili soočeni z jugoslovansko krizo. Danes pa smo soočeni s slovensko krizo, ki v nekem smislu spominja na jugoslovansko krizo. Vsak dan poslušamo o slabih kreditih. To je o naraščanju državnega dolga. Dolg je, kot pove slovenski pogovor, pregovor, obljuba. Kdor ne plača, kar je dolžan, je prelomil obljubo, oziroma je, kot pravi neki drugi, tokrat balkanski pregovor, obljubil, da bi delal veselje bedakom. V tem jeziku se reče obečanje ljudom radovanje. Pri tem smo slišali izjavo, spomnite se, da ne potrebujemo denarja, ampak čas. Kot da čas ni denar. Naši aktualni voditelji zapravljajo oboje, čas in denar. Besedi neodvisnost in samostojnost pomenita spor, v našem primeru celo vojno, s tujo državo in ljudmi od drugod. Vendar, nekoč, kot rečeno, ni bilo posebne razlike med beograjsko in ljubljansko uradno oblastjo. Osamosvojitev smo si morali izbojevati, tako rekoč med sabo, in Demos je ta zrelostni izpit naroda opravil z odliko. Danes nekateri razlagajo, da je izvor današnje krize podobno kot pred četrt stoletja zunaj Slovenije. In tu pa tam slišimo predloge, naj bi se, tako kot nekoč v Jugoslaviji, danes uprli Evropski uniji. To je seveda neumnost. Pravzaprav zgodovinska prevara. V vsakem primeru pa velik nesporazum. Kot dokazuje danes pozabljena revija nekdanjega slovenskega partijskega establishmenta Evropa zdaj, so si nekateri Evropo nekoč predstavljali, nekateri pa si jo še danes predstavljajo precej po svoje. Zanje Evropa pomeni večje in boljše možnosti za turizem, za športna prvenstva, festivale, ne pa tudi evropskih meril. Čeprav ni mogoče spregledati dejavnikov zunaj slovenskih moči, smo si najnovejšo krizo, predvsem pa njeno trdovratnost in globino, prislužili sami. Obtoževanje Evropske unije ali Nemčije zaradi slovenskih finančnih in moralnih zadreg pač v režiji slovenskega lutkovnega gledališča, katerega niti vlečejo oligarhi iz zaodrja, le prikriva dejanske zadrege in bistvo slovenskega poloma. Pri tem so bile še posebno, čeprav ne vsem enako drage, lahkomiselnosti bančnih lastnikov, nadzornikov in upraviteljev, branilcev takovanega nacionalnega interesa. Ti so z večdesetletno zamudo v Slovenijo presadili japijevsko, nekoč bi rekli hohštaplersko miselnost, ki jo ponazarja geslo Enjoy now, pay later, uživaj zdaj, plačaj kdaj drugič. Naslov partijskega časopisa Evropa zdaj, konec 80-ih let prejšnjega stoletja, je bil anticipacija kasnejše tajkunske politike, katere račune zdaj pregledujejo tuji računovodje. Zdaj naj bi namesto tistih, ki so dobili sanjske kredite in katerih imena vlada skriva kot državno skrivnost, te kredite odplačevali vsi davkoplačevalci. Skupnemu dolgu slovenskih davkoplačevalcev bo treba po vsem videzu na vse zadnje prišteti tudi stroške za odškodnine tako manjim izbrisanim, morda celo hrvaškim varčevalcem Ljubljanske banke, da ne govorimo o zgrešenih, propadlih, predvsem pa pobeglih naložbah. Da ne govorimo o nerazumnih tveganjih, kot sta ob verodostojnosti in enoglasnosti hrvaških pogajalcev, da ne bojo priznali stika slovenskega morja z mednarodnimi vodami, nerazumljivo tvegana tako imani arbitražni sporazum o državni meji s Hrvaško in arbitražna skupina, ki naj bi tokrat zares branila dejanske slovenske nacionalne interese, ne pa tistih, ki jim nekateri pravijo družinska srebrnina. Kadar jim zmanjka drugih argumentov, in to se dogaja vse pogosteje, slovenski mnenjski voditelji očitajo, da je vsega kriva politika tako imenovanih pomladnih desnih strank ali še bolje Janševe vlade, ki jo, mimo grede povedano, svet pozna potem, da je Slovenijo pripeljala v OECD, predsedovala Organizaciji za varnost sodelovanja v Evropi, Mednarodni agenciji za atomsko energijo in Evropski uniji,
predvsem pa je Slovenija postavila v evropski in šengenski prostor. Napačni očitali, beseda je znana iz Prešernove pesmi o apelu in čevlarju, tudi pozabljajo, da so pomladne stranke preoblikovale slovensko narodno vprašanje v slovensko državo. Statistika pokaže, da so tako vane pomladne stranke vodile slovensko vlado vsega 7 let in pol, preostalih 15 let in pol pa so jo vodili Janez Drnovšek, Tone Rop, Borut Pahor in Alenka Bratušek. Predno so Virant, Erjavec in Žerjav zrušili zadnjo pomladno vlado, je bilo rečeno, na njen predsednik, če ne zna, citiram, odstopi. Dobronamerni opazovalci so razumeli, da bo naslednja vlada potem takem strastno privržena razumnosti, elitnosti in odličnosti, znanju in znanosti, strokovnosti in izkušenosti. Sledile so ugotovitve o pomankljivem magisteriju predsednice vlade, odstavitve neskladnih in postavitve skladnih oseb, kot se je zgodilo v primeru veleposlaništva v Berlinu, pristanišča v Kopru in še marsikje. Toda najvažnejši dokaz, kako si ta vlada predstavlja znanje in strokovnost, je predlog novega zakona o visokem šolstvu. Gospe in gospodje, bistvo demokracije je, kot rečeno, pošteno tekmovanje, konkurenca. To še posebej velja pri šolstvu, pri znanju in pri informacijah. Nasprotniki demokracije in odprte družbe, ki so pisali zakon o visokem šolstvu, novi zakon, ne prenašajo niti konkurence, niti zasebne pobude. Vendar bi se prenaglili, ko bi mislili, da nasprotniki demokracije in odprte družbe strogo in v vseh primerih nasprotujejo zasebni pobudi. Demokratični socialisti, kot se imenujejo, prav radi ustanavljajo privatna podjetja in tudi banke, seveda, če so zavarovane z vladno podporo in z davkoplačevalskim denarjem. Banke so lahko privatne, če so njihove, enako velja za šole in univerze, če so njihove, ne velja pa za šole in univerze, če niso njihove. V Poljčah ni šlo le za novo državo, ampak tudi za demokracijo. Kot je bilo rečeno, so bile odločitve novembra 1990 povezane z oblikovanjem nove slovenske ustave, v kateri je zagotovljena svoboda izobraževanja, izražanja misli, govora in javnega nastopanja, tiska in drugih oblik javnega obveščanja in izražanja. Evropske šole in univerze so praktično vse, ne glede na to, ali so državne, javne ali privatne, odprte in dostopne za vse učence oziroma študente, če izpolnjujejo pogoje, ki so povezani s sposobnostjo za sodelovanje v izobraževalnem procesu. Da bi bil zanesljivo odprt in svoboden, ta proces danes praktično povsod. Naj gre za javne ali zasebne šole, spremljajo in usmerjajo nacionalni in mednarodni organi, za katere je značilna distanca do državne oblasti. Državna ministrstva oziroma ustrezne strokovne ustanove podpirajo in financirajo procese, ne da bi se mešali v njihovo vsebino. V zahodnem svetu, ne le v Združenih državah Amerike, so se zasebne univerze izkazale kot nepogrešljiva sestavina akademske svobode in odličnosti, pri čemer mnoge zasebne univerze na seznamih najboljših univerz zasedajo prva mesta. Predlog novega zakona, ki ga je mogoče primerjati z znamenitimi jugoslovanskimi posegi v izobraževalni sistem, spomnite se usmerjenega izobraževanja v letih 1981-1987, spomnite se skupnih jeder iz leta 1983. Torej, ta predlog si prizadeva v Sloveniji odpraviti avtonomijo univerze in visokih šol, prevzeti politično nadzorstvo nad visokim šolstvom, ukiniti zasebno visoko šolstvo ali vsaj bistveno otežiti njegovo delovanje. Če postavimo v oklepaj veliko število pametnih, dobronamernih, poštenih ljudi, ki uspešno vodijo svoje podjetja in ustanove, sta poleg osebne poštenosti in nadarjenosti največja problema sodobne Slovenije in bistvena vzroka za aktualno krizo, sposobnost oziroma nesposobnost, oziroma kompetentnost oziroma nekompetentnost premnogih slovenskih voditeljev ali upraviteljev. To velja za vse ravni, od državne do lokalne, za vse sisteme, od kulturnih, šolskih in pravosodnih do gospodarskih, kadar gre za državna ali javna podjetja in drugih sistemov.
Pravzaprav ne gre za posameznike in njihove kvalitete, ampak za miselnost, pravzaprav nevednost, ki temelji na domnevi, da niso važni dosežki, ampak obljube, čeprav nerealne. Ta miselnost se je oborožila z različnimi propagandnimi službami in tako imenimi PR-ovci, ki so namesto tistemu, kar je bilo in kar je, fanatično privrženi tistemu, česar ni. Te službe in ti ljudje zavajajo stran od realnosti, predvsem pa od družbe svobodnega tekmovanja, stvarjalnosti, sposobnosti, tudi stran od vrednot slovenske osamosvojitve. Na koncu se vedno soočimo z realnostjo vsakdanjega življenja. Zato je treba obljube jemati skrajno resno in se jih držati. Da bi se rešili težav, potrebujemo novo zbranost in sodelovanje vseh ljudi dobre volje. Najbolj važno je, koga izberemo za odgovorno delo in kdo je tisti, ki mu zaupamo izbiro. Morda je to skoraj enako važno, kot pokazati vrata tistim, ki so prelomili obljube, izdali zaupanje, zavozili državno politiko in izgubili ali si celo prilastili tuj denar. Pravzaprav je najhuže to, da so obljubljeno deželo spremenili v deželo prelomljenih in neresnih obljub. Za čas pred 23 leti so bili značilni, naporni in dolgotrajni pogovori. Pogajanja, ki so trajala vse noči. Vendar smo se na koncu razšli s porazumom in z vključitvijo vseh ljudi dobre volje. Za Demos je bila pri ideoloških in takovanih kadrovskih vprašanjih značilna politika vključevanja, ne izključevanja. To je veljalo praktično povsod, na področju bančništva, diplomacije, državne in javne uprave, kulturi, pri nacionalnih medijih, v pravosodju, šolstvu, vojski in znanosti. Takrat smo odprli vrata vsem, ki so želeli sodelovati pri ustvarjanju nove države. Gospodje in gospodje, Slovenija si je z nerealnimi in neizpolnjenimi obljubami, pravzaprav z neprimerno politiko, zapravila ugled v mednarodni skupnosti. Da bi si ga spet pridobila, in to najbrž je naš namen, bi morala pokazati primerno zbranost, naprimer, z ustanovitvijo nepristranskega telesa, zbora, odbora, ki bi izbiral med kandidati za pomembne položaje in izbral najboljše, glede na njihove sposobnosti, dosežke, poštenje, ne glede na privrženost takšne drugačne ideologiji. Da bi se to posrečilo, bi moral vsebovati predstavnike vseh strank, poleg tega pa predstavnike civilne družbe, cerkva, javnih in zasebnih univerz, Akademije znanosti in umetnosti, Zbora za republiko, Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve. To se mi zdi, gospodje in gospodje, edini način, s katerim bi držali in vzdržali obljube, ki smo jih oblikovali na sestanku v Poljčah pred 23 leti. Hvala.